Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Morda ste zasledili novico, da so naši policisti v Slovenski Bistrici pri gojenju konoplje ujeli starejšega občana in občanko, stara 67 in 66 let. V njunem priročnem rastlinjaku je raslo več kot 70 sadi konoplje, seveda jo čaka ovadba, ampak jaz sem se zato odločil, da obiščem Društvo proti krivicam Študenci. Na to tematiko so v bistvu oni edini pravi sogovornik v našem mestu in ob meni tudi predsednik oziroma doktor, sva rekla na zadnje, ne? Ne, ne, trenutno nisem doktor, predsednik samo. Ne? Predsednik. Kaj boč? Kaj si tešč? Kaj? No, ker si tak energičen, ne? To ni zdravo, pomiri se, da se ne boš strošil celi, ne? Čakaj, bomo začeli. Ne, nem nič začel. Ker se poslušam bolj po radiju, pa ne nič povem. Daj mi mir, pol bomo. Sem tež, pa kaj zdaj? Ja, nenavadno, gospod predsednik, moram reči lepo. A, torej, ta primer Slovenska Bistrica. Ja, lepo ni, samo pač trenutno sem tež. Glej, tak bom rekel. Vsi ti zakoni, ki so zdaj šli nam nasproti, in tudi organi pregona, ki so pa malo nazaj stopili, bom rekel, ne tak. Glej, skoraj smo se že bili vsemi dobri. Zdaj pa so spet začeli srati. Zdaj pa res. In to je žalostno, res žalostno. Ko smo že skoraj hodili, ne, po isti brvi, zdaj so oni spet na drugi strani začeli dol, da bi mi dol popadali. Glej, če občan in občanka presegata staro 60 let, pa kaj te ni sram? Kaj tebe ni sram kot policaj, da greš tja? Ja pa kaj te pri p***di najgojita v rastlinjaku? Kaj? Gerbere, da bo ta drugo leto crknila, se to se samo rože, to te gojijo za rastlinjaki, kaj so za Britov? Pa hvala Bogu eno tako rastlino, razumeš, da prinaša ta veselje. Vlasten dom pa tudi malo širše, ne? Ker je bilo malo več. Glej, kaj sem se žičem postal. Daj bojč. Ja, in... Ja, nič, torej vi pravite, da ne bi smeli kaznovati starejših občanov. Pa kaj ti si nor... Glej, foter pa mati, nad 60 let, da ne ležita pa na naših stroških, ono sem pa tja, da ne gojita kolerabe pese, pa to tega vse živega k***ca, ko je tak zastojim v totih avstrijskih trgovinah. Bi lahko, prvi je, tak nevarn, bi jih lahko pohvalili, da ima ta voljo, da migata, da nista samo tujek, kot se pravi, da nista mlinski kamen, bolj literarno, da ti rečem. Kaki pes moraš biti, da se ne beko brneš, če to vidiš. Kaki le pes moraš biti, bistrčki, da to popišeš pol domaterno, če da sem resen na koncu živci. In kje vidite rešitev, predsednik? Taka, da bi jaz apeliral na vse starejše, pa dajmo kar dol, nad 50, pustimo 60, da če se že menimo, da jih tu vpišemo v register, pa da če kaj takega donko da pokličajo, ne? Ja, hvala lepa, gospod predsednik. Doktor, ja, doktor. A, doktor, dobro, ja. Ja, staj že. To na zemljš ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.